Ráno jsem viděla. S tými očmi. Tu, na možatých prsích. Bídno truplo. Krvavo. Bídno truplo. Zla slutnjo imam. Da neko hudo bo svoje sidenje z nocojšnjim slavjem bi tako začelo in končalo dni nevrednega življenja v mojih prsih z neusmijeno pokora zgodnje smrti. Jezus je nuja, a ne bi počekali? A ne vidite, da sem čisto brez sape? No, to je ta maba.